Zveza športnih društev Polzela in občina Polzela sta nagrado Komenda v sredo 27. marca pripravili že 23. tradicionalno prireditev, na kateri vsako leto podelijo športna priznanja športnikom in športnicam za njihove uspehe na državnih, evropskih in svetovnih tekmovanjih v minulem letu. Ob odsotnosti župana Jožeta Kužnika je zbrane nagovorila direktorica občinske uprave Arjana Kufner, ki je športnicam in športnikom čestitala za njihove uspehe ter promocijo občine na številnih tekmovanjih tako doma kot na tujem. Vsako leto v goste povabijo vrhunske športnike. Tokrat se je vabilo odzval strelec Rajmond Debevec, ki je v svoji dolgi in uspešni športni karieri kar 8-krat sodeloval na olimpijskih igrah. Osvojil je 3 olimpijska odličja in sicer 2 bronasti in 1 zlato medaljo. V pogovoru z Živo Avžner je razkril veliko zanimivih športnih zgodb in zgodb iz zasebnega življenja. V nadaljevanju sta Arjana Kufner in predsednik športne zveze Ivika Pitler podelila 19 plaket. Od tega 5 bronastih, 10 srebrnih in 1 zlato plaketo, ki jo je prejel lokostrelec Tim Jevšnik za njegove izjemne nastope na svetovnem nivoju. Prav tako pa so bila podeljena 3 priznanja zveze za pomemben prispevek pri razvoju športa v občini Polzela. Prejeli so jih Drago Jamnikar, Damjan Ožir in Leon Pižorn. Ob koncu prireditve je zbrane nagovoril še predsednik Zveze športnih društev Polzela Ivika Pitler in povedal, da je ta prireditev priložnost, ko čestitajo športnikom za njihove dosežke in izkažejo spoštovanje do njihovega dela in požrtvovalnosti, ki jih je pripeljala do takšnih uspehov. Ne nazadnje predstavljajo steber športnega duha v njihovi lokalni skupnosti in tudi širše. Za priložnostni program sta poskrbela vokalistka Nastja Vodenik, na kitari pa jo spremljal Arjan Krašna.